Živjo, Žiga. Živjo. Mislim, da sem prišla vprašati, kako naredite vi te vse igrce. Super. A ti delaš igrce? Ja, tudi jaz, ja. Jaz in s celo ekipo. Koliko igrc ste pa že naredili v vaši zgodovini? Zdaj imamo 4 že, zunaj na trgu. Delamo pa še na 2 novih. Koliko downloadov pa ima vaša najbolj znana igrca? Ja, naša najbolj znana igrca Dream of Pixels ima do zdaj že nekje približno 250.000 downloadov. Kaj imate pa tudi tukaj, so to načrti za igrce? Ja, tle v bistvu pa je ena nova igrca in prototip, na katerem zdaj delam. Tukaj imam narisanih par teh fizikalnih formul, ki so zame osnova zdaj za to igrco, da jo prav naredim. A potem izdelovanje igrce se začne samo, da narišete vse pač? Ne, največkrat se začne z eno skico na papir, tako res hitro. In tukaj recimo slika mojega prvega prototipa za Dream of Pixels igro. Ško vidiš, je še zelo simpel, enostavna grafika. In ker je bistvo je to, kako se igro igra, ne pa toliko še grafika. Kako se pa pol nadaljujejo te koraki do pol finalne igrce? Pridemo do neke faze, kjer je pa res prototip se zdi ne sam men, recimo, ko sem ga naredil, ampak še tudi dovolj ostalim zabaven in ga kar igramo in mogoče se otekmujemo v tej igri že, ne, se pa lotimo pol tudi grafike. Tukaj imamo eno izmed prvih verzij, ko je še taka bolj ruski stil, ne, pa še tak malo bolj z hišicami in tako en stil, tale malo bolj industrijski. Mi delamo glavne igre za mobilne naprave in zdaj vam bom pokazal Dream of Pixels. Naša najbolj znana igra. Kakšna so pa pravila, pa cilj igre? Igra je neskončna, zato ni, ampak cilj igre je se izogibati, da bi tale cele zgornji del prišel do dna. In to delamo tako, da dovolj hitro tele like izbiramo in jih pošiljamo ven in navzdol. Ta igrca je zelo dober, a nam pa lahko še zdaj kakšno drugo pokažete? Ja, seveda. To je naša zadnja igrca, ki jo zdaj delamo. Furries je naslov, oziroma kosmatinčki. Kaj pa je tlele cilj pri tej igrci? Pri tej igrci je pa cilj pobrati čim več diamantov in priti tlele do te ciljne črte na vsakem nivoju. Kaj se pa v tej igrci ne sme zgoditi, da je pol konc? Ja, kosmatinčki ne smejo utonti v vodi, pa ne smejo ostati gor na polici. Kje ste pa dobili idejo za to igrco? Ja, za to igrco smo pa dobili idejo že dosti na začetku, ko so se pojavili ekrani na dotik. Tako smo se zmislili, da bi bilo pa zanimivo, če bi pa z dotikom upravljal 3 različne kosmatinčke. Koliko šolanja pa rabite, koliko let šolanja, da lahko postanete računalničari, ki izdelujejo igrce? Ja, zdaj, mi tukaj smo večinoma diplomirali iz računalništva in informatike in to smo se šolali na fakulteti od 3 do 5 let. A to pomeni, da če hočeš narediti eno igrco, moraš tudi veliko znati fiziko, pa tako? Ja, to pa skoraj sigurno, a za večino igr moraš znati veliko fizike. Zakaj pa se morate naučiti fiziko, zakaj to na računalnikih naredite? Velik računalnik ve, a veliko se da tudi računalnik ureštane, naprimer, da kar dodaš en predmet v igro in računalnik urečeš, ta predmet je pa toliko težek in on pada, ampak če ti ne poznaš fizike, si ne moreš dobro predstavljati vnaprej, kako bo to zgledalo in potem lahko zgubiš veliko časa, da vse to naštimeš tako prav, da je, kakor je.